Če pa vlada zaupnice v torek ne bo dobila, je bilo to naše zadnje srečanje na čelu te vlade. Sem imel priložnost voditi 150 sej in sprejeti veliko pomembnih odločitev in upam, da bo mogoče prihodnost nekoliko bolj, ko bi rekel, mogoče bolj hrabro ocenila kakšne odločne poteze, ki so bile v tem času storjene.